Etnodružabno društvo Draga pri Šentrupertu in dežela Kozovcev sta se pridružila projektu 2000 zlatih zrn pšenice za novo tisočletje, ki je steklo leta 1999 v Babincih. Z njim združujejo društva po Sloveniji, ki pripravijo setev in naslednje leto žetev pšenice. Letos je na vrsto prišel Šentrupert, kjer so dogodek združili s tradicionalno ličkarijo. Hvala lepa. Bote še na konc nekaj zaigrali, ampak zdaj se malo odpočinte. Za danes posebej sestavljen trio Toplar, tako da še en aplavz za njih. Hvala. Tako, spoštovani gospod župan Tomaž Romovš, obiskovalke in obiskovalci od blizu in daleč. Se posvečamo predvsem rojstvu, poroki in smrti, pri letnih pa pustu, veliki noči in času od adventa do svetih treh kraljev. Čeprav so najbolj ogrožene ravno delovne šege in navade, ki najbolj izginjajo, še najdemo nekaj primerov. Navade so bolj ali manj redna človekova vsakdanja ali praznična opravila, dejanja, ki se ponavljajo enkrat ali večkrat v letu, na določene dneve, ob določenih priložnostih, medtem ko so šege nekaj globljega. So oblike medčloveških odnosov in dejanja, ki se prav s temi odnosi dvigujejo iz vsakdanjih poprečij na pomembnejše, podarjeno ali praznično mesto v skupnosti do drugih načinov življenja. Setev pšenice je eno pomembnih kmečkih opravil s tradicionalnim pristopom, ki smo mu priča danes, pa ohranjanje naše dediščine. Etnodružabno društvo Draga pri Šentrupertu in naš muzej, katerega glavna naloga je ohranjanje naše dediščine. Spoštovani, današnji dogodek v deželi Kozovcev organizira etnodružabno društvo iz Draga pri Šentrupertu in pa dežela Kozovcev. Gre za pomemben dogodek, ki ne povezuje le deležnikov na lokalni ravni, ampak tudi društva in organizacije iz celotne Slovenije. Gre za pomemben dogodek, ki ga že od leta 1999 organizira turistično kulturno društvo iz Babincev, se pravi že 23 let uspešno vodi ta pilotni projekt. Iskrena zahvala danes tudi društvu Lovrenc iz Rake za sejanje in prispevek zrn za današnje sejanje pšenice.
In pa seveda, kot pravi tudi pregovor, simboličen pomen današnjega dogodka, kar sejemo, to žanjemo. Tako da jaz bi želel, da sejemo čim več dobrega in seveda, da ob letu, ko se vidimo spet na žetvi, da bo čim več dobrega požetega. Tako da hvala lepa, jaz bi se zahvalil obema organizatorjima in pa tudi vsem, ki vodijo projekt iz turističnega kulturnega društva iz Babincev. Vsem vam, ki ste pa se udeležili tele prireditve, pa želim lepo prireditev in pa lep dan še naprej. Hvala. Hvala lepa, gospod župan. Danes je pred nami setev in v naslednjem letu žetev pšenice, ki je del projekta 2000 zlatih zrn pšenice za novo tisočletje. Nastal je v Babincih leta 1999, kot je povedal že župan. Želeli so ustvariti projekt, ki bi združeval vsa društva po Sloveniji. Tako so po prvi žetvi ta projekt predali naslednjemu društvu, vsako sedmo leto pa se sajenje, žetev in prireditev vrne v Babince. Leta 2024 bo tako žetev v Šentrupertu. K besedi bi najprej povabil idejnega očeta projekta Stanka Severja. Lep dober den, sin. Prihajamo z osrčja Prlekije, blizu Ljutomerova, vas Babinci. Trije fantje, muzikantje, ne muzikantje, pevci, smo se večer zbrali malo v eni gostilne in se pohecali, kaj bi naredili za novo tisočletje. Malo predsednik pravi, pa dajmo nekaj novega, dajmo nekaj novega. Pale so vse variante, na zadnje je pala varianta 2000 zlati zrn za novo tisočletje. In tako smo se mi rešli, predsednik je rekel, razmislite. Drugi den jaz nič ne razmišljam, pred hišo imam mali cvetlični vrh iz puline rože. Žena mi trka na šipu, pa pravi, kaj se ti je zmešalo, dejte, ali kaj ti je. Zdaj najlepše smrdli, kaj cvetijo, zdaj pa jih ti vem pipleš. Se reka, ja, te že. Nič jaz tiste smrdli, kaj s piplem, pa vzamem frezo, pa pofrezam. To je bilo 10 metrov na dolgo, pa en meter široko. Vzamem pšenico, pokličem hčerko, pravim, tu imaš 2000 zrn, preštej. Ona naštela, kaj bo stan? Bo že videla. Ona prešteje 2000 zrn, lepo, te smo še stehtala, 10x, 100 gramov je vagala tisto. Jaz lepo tisto zgrabila mi. Naredim gredo, naredim si rede, posijam lepo tisto. Zapornica mi dobimo opet gostilni skup. Kaj bomo zdaj delali? Jaz sem rekel, zdaj smo že naredili, kaj smo mislili, jaz sem že posijal pšenica že roce. In tako se je začela tato naša žetev 2000 zlati zrn. In ponosen sem, ko sem bil prvi sejalec, pa ko se na moje grnite tu začelo, pa ko sem bil med totimi tremi, pa ko to gre po celi Sloveniji. Tudi to je naša želja vila, ko se tu razširi na celi Slovenijo, ko spoznamo navada in še ge, tudi drugih ljudi, ker imamo lepo Slovenijo. Ne. Tudi pomen pšenice je bio kruh, kako ljudje po svete lačne, kako kruha pa mi zavržamo. Ne. Tako jaz ne bi zdaj dogovezil s tem, zadnje sami vidite, kako je dalje šlo, vsake sedem let pride v Babince. In zdaj že kuma čuhamo toto sedmo leto, ko opet. Jaz vas lepo pozdravam se skup na koncu še enkrat. Hvala lepa. Bravo! Hvala lepa, gospod Sever. Ja, leta 2025 se vrača setev in žetev v Babince, tako da zagotovo bomo tudi iz naše občine prišli. Iz turističnega društva Babince pa je tukaj tudi podpredsednica gospa Jožica, pa bi tudi vas prosil za par besed. Hvala za vabilo. Naš Stanko je vse lepo poveda. Lepo vas je vidite, lepo vas je spoznate, tako z rake, z Lovrenca, nepozabna doživetja.
upam, da bomo takšne ptice od vas odnesli, pa kad te vi odnesli od nos, že danes ste vabljeni vsi, pa še večje števile, ker mi kdo kum gremo, gnes imamo sicer kombe, pa če pa imamo veki avto. Včasih tudi takšega smo že šli na Primorsko, ko se ni mogel obrniti, ko smo ga na postaji pustili, železniški. Pa vse skup lepo pozdravljam še v predsedničinem imeni, ona je danes ni mogla priti, ko je na eni gostiji, ne. Samo tote dečke pa dekline, ženske pa moške, tu je hrbet našega članstva, nas je sicer 150-160, prepotovali smo že z našoj folklore celo Evropo, od Bulgarije, Portugalske, Španije, Belgije, Švedske, Finske. Vsako leto smo nekaj Indije, letos smo bili sicer v Italiji, pa zdaj smo tu. Te pa že zdaj vabim, ko se 25. leta vidimo vsi, pa še večje stavilo babince. Hvala. Hvala lepa, gospa Jožica. Tako, zdaj bi pa en glasbeni krajši predah. Eno skladbo bi zapele ljudske pevke Rožce iz Društva podeželskih žena Dolenjske Toplice. Prosim. Je žito sejal, Bog nam je sončece dal, dežek in vetrček mes, pa je rodilo zares. Dežek in vetrček mes, pa je rodilo zares. Prišlo ženičic je trok, žele so vezale snov, kmalu je cepet zapel, mlinar nam žito je zmlel. Kmalu je cepet zapel, mlinar nam žito je zmlel. Manca so spekli nam kruh, kruh pri nas nikdar nisu. Prosimo ljubka Boga, da nam ne zmanjka loga. Prosimo ljubka Boga, da nam ne zmanjka loga. Danes je težko verjet, da nam ni treba večer, vendar se mora sejat, če hočeš kruh ustadat. Vendar se mora sejat, če hočeš kruh ustadat. Včasih pa ni bilo tako, kruha nam je manjkalo. In če je padel na tla, moral poljubit si ga. In če je padel na tla, moral poljubit si ga. Bravo. Hvala lepa, Rožce. Dogodek organiziramo skupaj z etno državnim društvom Draga pri Šentrupertu, k besedi vabim predsednika društva Roberta Jureba. Ja, lepo pozdravljeni še v imenu etno državnega društva Draga pri Šentrupertu. Na tem mestu najprej prav lepo pozdravljam tudi gospoda župana in gospoda direktorja dežele Kozovcev. In si ima že sedaj zahvaljujem, da sta pristopila k projektu, nas podprla, tako da bomo lahko s skupnim sodelovanjem izvedli ta projekt. Tako kot je bilo rečeno, današnji dan je začetek tega projekta, kajti danes bomo sejali, naslednje leto pa nas čaka v deželi Kozovce v edinstvenem muzeju na svetu, s Kozovci, sama žetev. To gre pa za večji dogodek, ne?
na katerega pridejo vsa društva, ki so do sedaj že organizirala omenjeni dogodek, in teh društev ni malo. Med nami seveda pozdravljam tudi društvo Lovrenc Raka in turistično društvo Babinci. Se vam zahvaljujem za udeležbo na današnji prireditvi, od, tako kot je bilo že prej rečeno, od turističnega društva Raka smo v letošnjem letu prejeli 3486 zlatih zrn pšenice. Upam, da se nisem zmotil. V številkah nisem preveč dober. No? Ta zrna bomo danes posejali na omenjeno tukaj na desni strani, na moji desni strani, na tole njivo. Bomo pa še vrgli še nekaj dodatne pšenice še na desni strani drugega kozovca, za vsak slučaj, če pride kaj narobe. Ampak so pa to vsa ista zrna, zlata. Tako kot sem rekel, hvala lepa, da ste se udeležili današnje prireditve. Zdaj prvi del bo sejanje, v drugem delu pa vas potem vabimo pod kozovc. Tisti najbolj nadobudni se boste lahko preizkusili v ličkanju koruze, ostali se bomo pa lahko malce posedeli, popili kakšen kozarček sladkega vinca in pa mislim, da bo tudi neko okrepčilo še za vse skupaj. Tako da hvala lepa, pa lep dan. Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Ko bom jaz do doma šel, ljubil žar ne bo pomladi, ljubil žar ne bo pomladi, ljubil žar ne bo pomladi. Kina, kina z mano bo sijal, jaz pa bom pomlad naprosil, jaz pa bom pomlad naprosil, jaz pa bom pomlad naprosil. Naj gre, naj gre mimo tvojih krat, jaz pa vetru bom naročil, jaz pa vetru bom naročil, jaz pa vetru bom naročil. Naj bo, naj ponese ti pozdrav. Evo, zdaj smo s tem uradni del zaključili. Jaz bi se najprej zahvalil Rožcem za tematsko obarvane pesmi, pa tudi povabilo že za drug let vela za žetev, pa kakor vem, tudi marsikatera od vas srpem, ja tako, se lahko kar pripravite, tako da vabilo je za naslednje leto. Jaz bi se rad zahvalil še Stanku pa Robiju, sodelovcu Robiju pa Stanku iz Društva Draga, ki sta pripravili obeti polji za setev. Zdaj Stane, moram biti zdaj še kaj posebej pozorni, ali je to tu? Ok, dobro, jaz bi pol trio Toper malo prosil, da še malo zaigra, tebe pa, pomočnice pa, da začnemo setvijo. Ker Stane bo tudi tist gospodar, ki bo potem skrbel skupaj z našim Robijem, da bo celo leto tako, kot mora biti. Tako da hvala lepa. Potem pa povabljeni na drugo stran, kjer prihaja ena taka dobra malca, nekaj koruze iz zlička, tako ker je rekel Robi, tudi pijače že dosti, tako da hvala lepa. Bravo, Stanko! Ej, ljudi, kaj zajebo! Thank you.
Dober tek. Ja, najlepša hvala. No. Zdaj, mi danes nismo nekaj računali, ne, se vam bomo pa drug let zagotovo dolžili še. Ne. Mi vam pokožemo, kako to treba biti. V redu. Ja. Se pravi, mi se zdaj še učimo, ne. Zdaj za naslednje leto bomo pa vedeli, kako je to treba, kako se zadeve streže. Hvala lepa. Hvala pa klobase, pa super. Jo, hvala lepa. Zdaj pri sami tej setvi so pa še zelo pomembna pravila, obstaja posebna knjiga, kjer se vse noter tudi opisuje. Zdaj več o tej knjigi pa bodo povedali lanski opisovalci in tisti, ki so, oziroma letošnji, pardon, ker letos je bila žetev, letos knjigo opisali in to knjigo pa bo prevzel naš Stane, ki ga tudi prosim, če se malo približa, če na tej strani, no. Najbrž je. Stane, kar malo bolj sem. Pa iz rake, prosim.
Lep pozdrav tudi iz turističnega društva Lovrenc Raka. Pozabil si povedati, ne, mi smo prej bili na odno stran, smo po mesa gledali, pa res ni bilo nič gor. Ne. Tako da, mi rečanje pa nismo rad lačni, se neko bojš, da nekaj sabo vzamemo. Ne. Tako da smo z Babincev, smo kar nekako sorodni po tej stvari. Ne. Tudi mi smo vam prinesli eno, se pravi, moraško malco. Ne. To je prč slovenska malca. Kruh, čebula, po domače špeh in salama. Z razliko, da je raška malca, da mora biti kruh narejen, se pravi, dodatek kruhu je tudi čebula. In to raška čebula. Tako da vam to z veseljem izročamo. Našo malco, nič ne bo narobe, če tudi ne malo date, ne? Tako da, hvala lepa za povabilo in to je samo prvi del. Hvala lepa. Morate, ja, boh vas na zelen ptojski ljok. To je pa avtohtona, presna, raška, pa ne čebola, ampak džbola. Ja. In seveda, zato, da ne bomo pozabili, da smo na Raki imeli zrno z 79, oziroma klas z 79 zrni, vam poklanimo to leketo čebole. Točno 79 čebolj, raške čebolje in za vse, ko bote eno vzeli, bote vedeli, da je na Rak tudi dobra pšenička rasla, se pravi 79 zlatih zrn iz Rake. Čestitamo vam za današnjo setev in spomnite se večkrat tudi na Rako, ker naš prijatelj stane rad pride na Rako in upam, da se tudi še dolgo stalo in da bo še kužil tudi predsednika. No in zdaj pa še tisto, tradicija, zgodovina vseh teh prireditev od 99. leta. V Babincih so začeli pisati zgodovino te prireditve. In za udeležence, vse tistih smo imeli setev, vse tistih smo imeli žetev in tudi bodoči, za vse nas in bodoče, je to drugo sveto pesmo. In to je knjiga vtisov iz vseh teh prireditev. Mi, ki sodelujemo v tem, vemo, kaj nam to pomeni. Zakaj? Zato, ker nam ni vseeno, kaj bomo pustili našim bodočim rodovom. Mi vemo, kaj je tradicija in tukaj noter so slike, so besede, so naši spomini, naši občutki o vseh teh prireditvah. In te občutke iz vseh teh društev bomo predali danes tudi vašemu društvu in kot Stane, ki je gonilna sila tega društva, prosim, da skrbno čuvate tole knjigo eno leto. V vanjo bote upisali spet nove vtise, tiste, seveda spremljanje vsega tega, kar ste posejali in napisali vtise potem drugo leto, ko bomo, upam, da prišli na žetu in dobro žetu, in potem boste vi predali to knjigo naprej. Tako da, včas, ko smo ministrirali, smo župniki zmari držali tisto, ne? To je zdaj glih tako, ko godi ministrant predaja župniku tisto. Ne? Stane, to je velika odgovornost tole čova, to, ki so vtisi, breko, iz različnih koncev Slovenije in samo lepi vtisi. In upam, da taki tudi naprej. Hvala vam, da ste nas sprejeli in čuvajte tole, ko punčico svojega očesa. Tako, zdaj pa res uradno vse zaključeno. Zdaj mislim, da bom še nico posijal še na unini vine. Tako da zdaj pa res vsi vabili na drugo stran. Thank you.
Thank you.